Blagoslovljeno je Gospodovo veličastvo z njegovega kraja. Tako beremo pri Ezekijelu. Te malo presenetljive besede, ampak mislim, da so te besede primerane pozdrav v Božjem ljudstvu. Zakaj? Zato, ker Božje ljudstvo je in po novi zavezi Božji tempelj. To je velika milost, ki nam je dana vsem hristijanom kot učencem Jezusa, kot tistim, ki smo na novo ustvarjeni. Postali smo Božji tempelj, Božja prisotnost, Božje veličastvo. Biva tam, kjer je Božje ljudstvo zbrano v Jezusovem imenu. No in ena od stvari, zaradi tega je tempelj pomemben, mogoče samo najbolj pomemben, sploh če beremo zgodbe v Exodus, v druga Mojzesova knjiga. Tempelj je pomemben, ker je tam Božji glas. Mojzes je prihajal noter v najsvetejši prostor in govoril z Bogom in je slišal Božji glas. No in o tem bi danes malo spregovoril, o Božji besedi, o Božjem glasu. To je v bistvu zelo široka tema, tako da bi seveda o tem bi lahko govorili do zvečer. In že sam tale odlom, ki smo ga prebrali zdaj iz uvodu Janezov evangelij, je sam tako bogat, da bomo lahko tukaj samo par kratkih opomb bom naredil v zvezi s tem. Najprej se mi zdi, da je pomembno, da si poskusimo predločiti široko sliko. Se pravi, veliko platno, na katerem se vse skupaj dogaja. In tukaj Janezov prorok nas postavil na začetek. Preden kakor obstaja, prav je beseda. Prav je Bog, ki je beseda. In torej, prva stvar, ki bi rad, da v njej malo razmislimo danes posebej, je to, da Bog, o katerem govori Sveto pismo, je Bog, ki govori. Prav je govoreči Bog. To ni tako samoumevno, če pomislimo, da pač obstajajo v svetu religiozne predstave, ki si Boga drugače predstavljajo. Ampak svetopisanski Bog, živi Bog, Bog Abrahama, Izaka, Jakoba, Bog Jezusa in naš oče, je Bog, ki govori. In Bog, ki se je sam odločil, da se bo razodel skozi svojo besedo. To je tukaj Janez to postavil že v predvečni čas, se pravi, čas pred časom, pred karkoli je, Bog obstaja in Bog obstaja tudi kot beseda že tam. Se pravi, Bog je sam v sebi ta beseda, ki sebe razodeva, ki sebe razkriva, ki se prinaša. To je pomembno, ker med drugim to pomeni tudi tole. Bog se tukaj razodeva kot oseben Bog in on komunicira z vsem stvarstvom in tudi z nami na oseben način. Govorjenje je osebna stvar. Bog ni ena energija, ki se nekog sije ven iz nekega, ne vem, središča, univerzuma ali kakoli. Bog se predstavlja kot Bog, ki govori in ki nas nagovarja osebno, ki nas kliče po imenu, govori z nami in nam na ta način sam sebe podarja, sebe razodeva. Se pravi, gre za osebno komunikacijo. Drugo, kar se mi zdi pomembno v tem odlomku, je to, da vidimo to, kar prav četrta vrstica prav, in jej je bilo življenje. Ta beseda ima moč življenja, je sama po sebi življenje, tukaj Jezus potem poznava, oživlja, daje življenje vsem. Vemo iz Geneze, da tukaj govor o tej besedi je tak, to je beseda, ki ustvarja vesolje. Bog reče in stvari nastane. Bog se razodeva, ampak še prej Bog sploh ustvarja karkoli. Ustvarja univerzum, ustvarja kozmos in ustvarja potem tudi človeka po svoji podobi, po svoji sliki. In to, se pravi, to je delo Božje besede, stvarjenje, ustvarjanje, oblikovanje in potem nagovor tega istega stvarstva in potem življenje v tem stvarstvu. Se pravi, v njej je življenje. Se pravi, ne gre samo za to, da nam Bog v svoji besedi podarja neko spoznanje njega. V bistvu nam Bog daje življenje. S tem, ko poslušamo Božjo besedo, živimo, res živimo. Zato je tudi ta, recimo, nebeška realnost, da se tam sliši Božji glas. To nakazuje, recimo, tisti stav Deuteronomijo, ki ga Jezus potem citira, človek ne živi samo od kruha, ampak živi dejansko od Božje besede. Vsaka beseda, ki izhaja iz Božje, ki se pravi. Božja beseda ima to stvariteljsko moč, da daje življenje, da nas ohranja v bivanju. No, ampak tukaj pa seveda Janez gre pa naprej.
In potem v 14. vrstici naredi postav to nezaslišano trditev, ki je, če dobro beremo, po mojem najbolj škandalozen izrek vse človeške zgodovine. Beseda je postala meso. In meso pomeni v bibličnem jeziku krhko, ranljivo človeško bitje. Pomeni tisto, kar je podložno trpljenju, ki je podložno vsem tem težavam, ki jih imamo mi, vsem omejitvam in seveda tudi smrti. In tle zdaj Janez v tej svoji, v tem navdihu, v tej viziji, ki jo ima, prav Bog sam, ta Božja beseda, ki je utemeljila vesolje, ki ga ohranja v življenju, ki daje življenje vsem, je v enem trenutku, v konkretnem zgodovinskem času postala meso. Meso tudi pomeni nekaj konkretnega, to moramo vedeti. Meso pomeni umeščenost v konkreten družben prostor, v konkretno kulturo, v konkretni jezik, v konkretne družbene odnose. Prav, ta Bog, ki bi lahko rekli splošen, ki je nad vsem tukaj postane do konca konkreten in tudi do konca ranljiv, postane eno človeško bitje, Jezus iz Nazareta. In postane ta potujoč pridigar, ki hodi po Galileji in po Judeji in ki oznanja Božje kraljestvo. Se pravi, tukaj se pravzaprav zgosti vse to Božje delovanje, tudi vse delovanje v stari zavezi, cela Izraelova zgodba, ki jo spremljamo skozi stotine strani stare zaveze, se tukaj zgosti v to eno osebo, v ta en tudi konkreten zgodovinski prostor, konkreten zgodovinski trenutek. Jezus in to, seveda že v rojstvu je Jezus Božja beseda. To je ime tukaj, ki ga predvsem Janez da Jezusu. On ga imenuje Božja beseda, njega. In zdaj, če smo prej rekli, da je Božja beseda komunikacija, kako Bog stvarstvo nagovarja in kako ga drži sploh v obstoju, vidimo pri Jezusu, da se zgodi mogoče to prav na en tak še bolj drastičen način. Jezus, kot verujemo, kristijani, je Bog in človek hkrati, popolnoma Bog in popolnoma človek. In tukaj imamo, če kje, potem se tukaj zgodi ta neverjeten stik, združitev nebes pa zemlje. Če kje je tukaj zdaj točka, kjer je Božje stvarstvo samo združeno in tudi že zaceljeno pri Jezusu. In to je pa zdaj pomembno za nas, tukaj moramo dobro prisluhati, ker Božja beseda seveda je poslala v naš svet tak, kot je. Svet, ki je zlomljen, svet, ki trpi. To, kar smo peli v pesmi, ta prvi, Izrael ječi, Božje ljudstvo ječi. Tle obstaja suženstvo, s katerim se vsi borimo. In suženstvo seveda je greh, je tema, je to, da smo ljudje odtujeni Bogu in da smo odtujeni drug drugemu. Da je prišlo nekaj, ker je to Božje stvarstvo in tudi to Božjo podobo, ki je Bog formiral v nas, ki je pokvaril, ki je, in to vemo, to je greh, to je zlo, to je tema, vse te stvari. No, ampak Božja beseda stopa točno sem, v tak svet stopa, ne v nek idealen svet, ampak v ta naš svet, poln vse negotovosti, ki jo imamo, poln bolečine, ki jo imamo. V ta svet vstopa Božja beseda in vstopa Jezus, ki je že premagal to razpoko, rečemo, v stvarstvu, to rano v svetu, ki jo sami tudi čutimo vedno. To velja seveda za Jezusa že ob rojstvu in to velja potem tudi za njegovo delovanje. Brali smo čudovito pripoved o tem srečanju, o tem vrvodnjaku. Tudi tukaj se zgodi eno zaceljenje, če dobro beremo. Zgodi se zaceljenje na nivoju, kaj bi rekel, sovraštva med Judi pa Samarijani. Tukaj se je že v tekstu vidi, Judi pa Samarijani niso imeli slika. Tukaj je bila eno veliko tako zgodovinsko sovraštvo, ampak Jezus to zaceli. On kot Božja beseda pride in zaceli prinese ozdravljenje tudi tja, tistim nasprotnikom, judovskim. In vse Jezusovo delovanje pravzaprav je demonstracija tega, kako Božja beseda cel, kako zgleda Božje življenje v ozdravljenem svetu, v zaceljenem svetu. In zato je Jezus toliko velikrat ozdravil od koga, toliko velikrat izžene kakšnega demona. In ker gre za to, da on zacel, da on nazaj vzpostavlja Božje stvarstvo. Nekje, mislim, v Markovem evangeliju je pravim sklik, glejte vse lepo oziroma dobro dela. In tam je
v tem vzkliku se prav vidi odzven tiste besede v Genezi, ki pravi, Bog je naredil in bilo je dobro. Tako se pri Jezusu dogaja. Pri Jezusu se dogaja to, da on začne obnavljati in vzpostavljati to božjo, kaj bi rekel, harmonijo, to združenost nazaj nebes pa zemlje. Ker nebo pa zemlje sta oboje sta božji prostor in po božjem načrtu to dvoje skupaj spada. Ni bilo namenjeno, da sta to dva ločena prostora. Mi to tako doživljamo, ampak to doživljamo za odpadlosti. No, se pravi, Jezus je ta božja beseda, ki združuje, ki obnavlja, ki na novo fokusira vse stvarstvo že v rojstvu, v svojem delovanju, še posebej se pa to potem zgodi na koncu njegovega življenja. Se pravi, pri križu in pri ustajenju od mrtvih. Ker tam se pa zgodi to, da Jezus ni božja beseda samo v tem, kar je on sam. Ampak tam se pa ta moč božje besede dejansko razlije na vse stvarstvo. In seveda najprej na ljudi, na božje ljudstvo, na te, ki ga posluša. Jezus najprej na križu sam se sooči s smrtjo in jo svojo smrtjo premaga smrt, kot pravi na stara himna. In potem imamo tukaj dogodek ustajenja od mrtvih. Jezus ustane v telesu. To je še en škandalozna razsežnost krščanskega sporočila. Tukaj ne gre za neko duhovno obnovo samo. Tukaj gre za fizično ustajenje od mrtvih. Grob je prazen. Ja? Se pravi, če to res razmišljamo, kaj to je, si moramo videti in zamisliti in predstaviti, tukaj gre dejansko, če ne drugega, saj to ostalo telo od Jezusa je že del fizičnega materialnega sveta, ki pa ni več podvržen propadu. Se pravi, je kos, ki je odrešen, dejansko in dokončno. Jezus vemo ne umre več in ustal je v telesu. Ni ustal kot privit in Jezus sam je to zelo, kaj bi rekel, trmasto ponavljal, seveda, ker so učenci težko to dojeli, tako kot mi težko to dojamamo. Rekel, nisem duh, dajte mi zajest nekaj. In tle je ena poanta, tukaj je pa zdaj dejansko že v ta naš svet, saj na tej eni točki, ki je pa seveda ključna, je udrlo novo stvarstvo. Tukaj je že prostor novega stvarstva, novih nebes in nove zemlje. Je Jezus, ki je vstal od mrtvih. In tle zdaj, seveda, tukaj vidimo zdaj moč božje besede stvariteljsko spet. Jezus sam v sebi je prostor, kjer je novo stvarstvo že ustvarjeno in seveda ne samo to. V to stvarstvo smo pa zdaj tudi mi poklicani. Jezus je to naredil za nas. To skozi smo zdaj zabijemo. Križan je bil za nas. Vstal od mrtvih za nas, za naše grehe. To je motiv. Jezus sam po sebi seveda tega ni potreboval. On kot Božji sin je to že imel. Ampak on je se stopil dol v naš prostor ravno zato, da bi našel rano za celo. Da bi našel to razpoko, ki je v našem svetu, v našem vesolju, pa seveda tudi v naših življenjih, da bi jo pozdravil. In to se je zgodilo s tem njegovim dejanjem Božje besede, ki je v nas. Se pravi, že tukaj, sred tega sveta, obstaja točka, kjer se novo stvarstvo že začelo. In prav, recimo, Pavel v pismu Kološanom, ko v njih hvalnici, slavni na začetku, pove, da je prav tam na križu, da je Bog spravil nebesa in zemljo. Preberite si ta odlom, ki je zelo pomemben. Govorijo o spravi, ki ni sam ena transakcija, mogoče individualno med enimi odrešenimi ljudmi in tako naprej. Ni sam ena duhovna transakcija, recimo. Ne. Tukaj se je zgodilo nekaj veliko bolj bistveno. Tukaj v celem stvarstvu se je nekaj spremenilo. Tukaj je zdaj se zgodila sprava med nebesi in na zemljo in zgodilo se je to zaceljenje, to ozdravljenje. In seveda, zdaj pa tako, tukaj, kot sem rekel, v križu se je to, kar je že samo po sebi bilo v Jezusu, se je začelo razlivati na svet. In kako se zdaj to razliva in kako se to širi? Spet ne kot neka brezosebna energija, ampak kot beseda, kot sporočilo. Jezus je svojim učencem, ki jih je izbral, ki jih je pripravil, zato jim je samo rekel, zdaj pa pejte, pridigajte, oznanjajte, razglašajte evangelij, dobro novico. In isto, recimo, v apostolskih delih potem jim reče, vi boste moje priče in boste z besedo in z dejanjem, z močjo Svetega Duha, boste zdaj to ponesli najprej v Jeruzalem, potem Judejo, potem Samarijo, tako kot smo danes brali, in potem do konca sveta. Zakaj? Zato, ker to sporočilo je samo vse, poseb je univerzalno, gre za prenovitev
Gre za nekaj, kar se nanaša na točno vse, kar obstaja. V tistem koncu Markovega evangelija celo imamo varianto, ki pravi oznaniti evangelij vsem ustvarstvu. Ne pravi samo vsem narodom, celo vsem ustvarstvu pravi. In v tej perspektivi je to jasno, zakaj to zbravo. No, zdaj pa, tukaj se mi zdi, da že lahko iz tega, zdaj gremo en korak naprej in razmišljamo o naravi cerkve. Kaj je to cerkev? Iz tega, kar smo povedali, vidimo, da je očitno je cerkev sama po sebi, zato ker je vključena, ker je povedal, ker je Kristusovo telo, ne nazadnje, je sama po sebi tudi neke vrste utelešenje Božje besede, tako kot je Jezus. In se pravi, in velja oboje, naša narava, to, kar smo, je Božja beseda, ker ta nas je ustvarila, in naše poslanstvo je prav tako Božja beseda. Cerkvi je dano, da oznanja Božjo besedo. In to, da seveda, da oznanjamo z besedo kot razglas, da je dejansko se ustajenje zgodilo, da je Bog že posegel v ta svet, da se novo stvarstvo že dogaja, da to ni neka sam pobožna fikcija, da je to dejanska stvar, ki je v zgodovini ukoreninjena, ki ima svoje sidro zapičano v to meso človeške družbe in v to meso, ki ga sami izkušamo. Se pravi, ta razglas se dogaja in seveda zraven gre pa moč Svetega Duha, ki to potrjuje, in to je moč Svetega Duha, je moč, kaj je to drugega kot moč novega stvarstva. Tukaj se dogaja novo stvarjenje, tako Pavel o tem veliko govori. In seveda je to tudi naše življenje, način življenja, kako živimo, ne demonstrira, ne bi demonstriral točno to isto realnost, to, da je v novem stvarstvu so odnosi med ljudmi drugačni. Je odpuščanje, se pravi, odpuščanje med Bogom, odpuščanje tudi med vami. Živimo kot ljudje, ki si odpuščamo, ki prenašamo drug drugega, ki smo izkusili Božjo ljubezen in zato jo lahko pokažemo tudi v naših odnosih. Ki smo izkusili ogromno Božje potrpljenje z nami, se pravi, da lahko zaradi tega tudi mi ga pokažemo in izkažemo v naših odnosih. In tako naprej, in tako naprej. Tukaj potem pride vse to, kar vidimo v Jezusu, postaje realnost tudi za nas. Tako kot vidimo njega delovati, tako je naše poslanstvo. Tako Janez v pismu potem izreče ta stav, ki mene zmeni, tako intrigira, zelo me spodbuja, da razmislim, kako on živi, tako tudi mi bivamo v tem svetu. Kaj to pomeni? To je ogromna tema, tukaj to se ne bi spuščal, sem nekaj pisal o tem, imate na internetu. Ampak gre za to, da to Božje življenje, da tako prihaja v nas in cerkev je prostor tega življenja, tega Jezusovega, tega življenja, ki ozdravlja. Spet tale metafora, ki smo jo prebrali v zgodbi o Samarijanki, je tukaj zelo pomembna. Jezus je živa voda. Jezus tudi nam daje, da pijemo živo vodo, vodo, ki daje življenje, ki oživlja. Ampak jaz gre seveda korak naprej. Ne prav sam, vi boste se napili in vam bo fajn. Ne, prav. To bo zdaj postal student v vas. To bo zdaj postal v vas vodnak, student, ki teče seveda za druge. In tukaj spet vidimo to Božje razlivanje tega življenja, dejansko tega življenja, ki je v Božji besedi. Tako je Božji plan za vsakega od nas, da se ta stvar prekipeva iz nas in se razliva posod okrog na svet, v katerem bivamo. Se pravi, to je narava cerkve, tako zelo nasplošno rečeno, da cerkev je prostor, kjer se seveda Božja beseda sliši, kjer se sprejme in seveda mi sami postanemo Božja beseda. V tem smislu, da mi sami z vsem, kar smo vključeni v to novo realnost, v to novo stvarstvo. Če je kdo v Kristusu je nova stvaritev, glej, stara je minilo, nastalo je novo. To je realnost cerkve. In zato tudi recimo ta prispodoba, oziroma več kot prispodoba, ta dejansko realnost, ki Pavel pravi, vi ste zdaj tempelj živega Boga, je tudi možno. Zakaj? Kaj je tempelj? Tempelj je staro zavezna slika prav tega istega, te iste realnosti, kraj, kjer se nebesa pa zemlja srečata, kjer je konkreten prostor na zemlji, kjer pa dejansko Bog prebiva s svojim ljudstvom in je med njimi in jih vodi in jih tolaši in tako naprej in se jim tudi govori. Se pravi, to je narava cerkve. Da mi v tem sred tega sveta zlomljenega in kljub tudi našim šibkostim, vse je hrabro, da poslušamo to besedo in hrabro tudi sprejmemo to
zaceljeno bivanje, to odrešeno bivanje, zdravljeno greha. To mislim, da je taka širša slika. Tukaj imamo zdaj, se mi zdi, veliko platno, široko platno, kako Bog deluje v stvarstvu, kako Bog deluje tudi prav v našem svetu in zgodovini, v človeški družbi. To je to pošiljanje Božje besede, ki se začne s samim stvarjenjem, ki gre skozi staro zavezo, skozi Abrahama, z Mojzesom, skozi preroke, in potem doseže ta vrhunc v Jezusu, v Mesiju, v križanem in ostalem Mesiju. Tukaj Božja beseda doseže svoj cilj in kaj rečemo, izbruhne, eksplodira na svet v evangeliju, v dobri novici, da je dejansko Bog sredi sveta že vzpostavil Božje kraljestvo in novo stvarstvo. In nam je pa seveda zdaj v tem času, tukaj pa vidimo zdaj, če vidimo to široko platno, vidimo tudi naš položaj. Vidimo, kje smo mi v tej veliki zgodbi. Mi smo, kot vsi kristijani, vsa cerkev, smo postavljeni sem točno na tej točki. Zgodil se je ta ključen preobrat. In mi smo poslani, da pričujemo in živimo in se sami hranimo iz tega velikega daru, iz križanega in ostalega Mesija Jezusa. To je narava cerkve. In to mislim, da nam je lahko in nam mora biti zmeraj sprot spodbuda, da se vrnemo k temu dejstvu, da je Bog živ, da govori in da je drastično in radikalno spregovori v nam in vsem ustvarstvu v Jezusu. In to je tudi to lažba. Se pravi, ko mi govorimo Božje besede ljudem, moramo vedeti, ne govorimo mi, gre za Božje besedo, Bog govori, Bog dela. Mi smo tukaj samo nekaj služabniki. In to nam je lahko spodbudo, seveda, ker pogledamo situacijo, se nam zdi to lahko težko. Ampak zato se moramo spomniti, to je Božji plan, ker že tisočletja se odvija in se bo odvijal do konca, kolikor je treba. Mi tukaj smo samo tisti, ki se pridružimo temu in svoj del upravimo. Ne bo to zdaj spodbuda za cerkev. Zdaj pa bi želel spregovoriti malo o svetopisanski družbi, s tem, da bi rad en prehod naredil od tega, kar sem povedal, do tega, kar bom povedal. In to bi pa naredil v tej obliki, da zdaj smo govorili o Božji besedi kot tej živi Božji besedi. Spravo Božja beseda kot Božje dejanje. Bog reče in stvari so. Enostavno, Bog reče in stvari iz nič nastane. O tem smo govorili do zdaj. Govorili smo o Jezusu kot o človečeni Božji besedi. Ampak zdaj, če smo iskreni kristjani, govorimo o Božji besedi tudi še na drugi načine. In en način je to, da rečemo, da je Sveto pismo Božja beseda. Kaj s tem mislimo? Zdaj, gotovo ne gre za čisto isto stvar, ker če bi bila to čisto isto stvar, potem bi vsak, ki bi prebral eno vrstico, bi se spreobrnil, pa vemo, da ni tako. Ampak vsem pravimo, da Sveto pismo je Božja beseda. In mislim, da je prav, da tako rečemo. Ampak mislim, da je prav, da rečemo, to je zapisana Božja beseda. Če je tisto prvo živa Božja beseda, tista, ki enostavno ustvarja svetove, je Sveto pismo zapisana Božja beseda, lahko bi rekli, z nekaterimi teologi, da je to avtoritativno pričevanje o tej živi besedi, ali pa lahko bi rekli, da je to kot en prostor, ki nam ga je Bog pripravil, kamor mi pridemo in seveda, ko z vero, ko s pričakovanjem in poslušnostjo beremo, se nam zgodi tista prva Božja beseda. Vidimo, čutimo, doživljamo živega Boga, ki govori v naša življenje in ne spreminja. Zato, se pravi, gre za zapisano Božjo besedo, ki je nekaj drugega kot tista živa, pa vendar spet ne nekaj čist drugega, ker je to prostor, kjer izkušamo ta direktni Božji nagovor. Dostakrat seveda se tudi direktno piše v Svetem pismu, tako govori Gospod, beremo potem, kaj preroki pravijo in tako naprej. Tega je veliko v Svetem pismu, ampak dejansko je, tako kot verujemo kristijani, Božja beseda vse, ne samo direkten govor, ne samo rdeče Jezusove besede, ampak vse je Božja beseda. Seveda, tudi zgodba, tukaj vidimo ravno v tem, da v Svetem pismu je toliko zgodb, Abraham, Izak, Jakob, pa potem tudi Jezus in kaj je in tako naprej. Te zgodbe kažejo na to utelešanje, kako Bog se uteleša v konkretnih zgodbah. To je sam en, bi rekel, usporednica temu, da vidimo utelešanje besede v Jezusu kot človeku. Zato je toliko zgodb v Svetem pismu. Bog se uteleša v vsem tem.
Se pravi, imamo zapisano Božjo besedo in vidimo že v samem Svetem pismu, že vidimo primere, ko Bog reče zapište nekaj in tako naprej. Se pravi, očitno v tem velikem Božjem planu je en del tega plana je tudi to, da imamo zapisano besedo. Da obstaja nekaj, če napravimo Sveto pismo in po čemer mi kot kristijani sami prehajamo v stik z Božjo besedo. Ko beremo z vero, dejansko se dogaja tista primarna Božja beseda, ki nas prenavlja. Potem pa mislim, da je treba obstaja pa še tretja stvar, ker se ji tudi reče Božja beseda in se ji smije reči Božja beseda, čeprav razumemo. To pa je pridiga. Krščanska pridiga, če je res pridiga, je tudi Božja beseda. Vidimo recimo v apostolskih delih, se tako govori, Pavel in Barnabas sta znana Božja beseda tam. In kar poiščite si na internetu Božja beseda v apostolskih delih, boste presenečeni, kolikrat je to tako omenjen. To je tudi Božja beseda, kot cerkev, v veri, v zvestobi Svetem pismu in z vero, da se pri tem dogaja tista prva Božja beseda, kot cerkev znanje to, je tudi to Božja beseda. Se to sme tako verjeti, ne zaradi tega, ker je ta moč v nas, nikakor ne, ampak zaradi tega, ker je ta moč v Bogu, ker Bog sam tako se stopa v svet. Ne? In prav v delovanju apostolov se to najlepše vidi, ampak je pa to klic vse cerkve. Zato tudi, recimo, tipično Peter tam, ki pravi, če kdo govori v cerkvi, ne govori kot Božje besede, se pravi, ker dejansko Bog hoče govoriti svetu. In Bog si je izbral cerkev kot prostor, kjer se beseda zvesto in prav razglaša in oznanja. Ta evangelij, ta je Božja moč, recimo druge prav Pavel. Se pravi, tudi to je Božja beseda, tudi to je oblika Božje besede.